This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Zakaj zara tak tiho govorim, pa čist brez življeja, zaradi tega, ker je ura, koliko, pol pet, ne, pol šest je ura. Zdaj smo se zbudila, toti vlog bo malo drugačen, kot ponavadi. Zdaj boste vi dejansko videli, kako potekajo najne nedelje. Tak moja nedelja, zdaj ko boste videli, poteka že zdaj okoli skorda leto. Sanjina pa zdaj par 2-3 mesece. Nikoli ste videli, kako to poteka najna nedelja. Tak da, evo, zdaj imate možnost. Spusti en like za toti video, pa gremo. Na Airsoft gremo. Zdaj pa lepo to treba se znositi v avto. Bo Sančo pomagala, ne? Bo pojedla, zdaj ne. Kuferam smo nafilali do varha, pa še to ni vse, ker zdaj še gremo po Sanjinga strica, njegovega kolega, pa še Sanjino sestrično, tako da nas bo v bistvu pet v avte, pa zafilan bo kuferam z opremo. Lejte, idealno za streljanje, zale se takle malo megla še spusla, zale zgodaj zjutraj, osvežujočo. Kaj pa našo Sančo, bravo, se že veseliš, ker tudi ga poligona še Sančo ni videla, ne? Lejte, toliko so prazne ciste. Ker vsi normalni ljudi že spijo. Jele? Pa smo pa te mi, ko se hodimo streljati. Mi moramo pa braniti treba. Vse je prazno. Kaj si ti, Anor, ponavadi tule do Bistrce? Je gužva, pač gužva. Puno avto, zdaj pa dobijene duše nikjer. Ko smo prispeli na poligon, smo se razdelili v dve skupini. Ena skupina je šla na drugo stran poligona, ki je branila zastavico, ena je pa ostala zadaj. Cilj naše skupine je pa bil, da branimo zastavico, da nam jo nasprotnik ne nazavzame. Tri, štiri, zdaj, gremo! Aha. Nasprotniki so nas potisnili preveč do naše zastavice, zato se je Kiki odločil, da gre po desni strani flankat nasprotnika in ga probam uničiti. Hit! Po enominutnem respawni v naši bazi se vrnem nazaj v igro in probamo čim bolj obvarovati našo zastavico. Kaj ni tam? Gor? Eden, njiho. Njiho, gor. O, kurba. Ja, včasih prije tudi do takšnih problemov, da ti puška zašteka. GM. Kaj je avt? Je avt, oni? Ja. Ene rukavice zgubo. A, vem, no, se že pri. Se mi je meni tako resilo, glavi. O, tako dolč sem ga. Jo vidiš? Tam naravno je. Kaj, če bi mi počasi rikverc nazaj mušla, to naj boje dobri, ker jih je veliko. Še pa to zelo nisi bil hit. Hit!
Hit! Hit, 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 hit. Zdaj je pa prišel čas, da zamejamo strani. Nasprotniki branijo zastavico, mi pa moramo zastavico zavzeti. Ena že prazna puška. Na me Aha, out. Fak, mam hitro prazne. Alo, še pa to zelen je bil hit. Na, seri. Tada po mojem, imamo na spodni strani, pa se prid. Čekaj. Za bajto, za bajto. Uravno, za bajto, je. Jesno. Evo ga. Pa zadi, gor še še. Pi***. Oooo. Oh. Ej. Ja. Tige. Gremo. Gremo. Sem ves nije več. Kugl. Im jaz. Gremo v štalo? Jaz ne bih to. Zakaj? Ker imajo pokrito. Zdaj samo iščem, da me nekdo ustreli, ker nimam več metko. Mora biti na refill. Tu zad je. Kaj tukaj je, naš? Oh, hit, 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 hit. Hvala Bogu, da si me trufli, ker mi je metko svalilo. Zdaj sem šel nazaj se nafilat vse na bojnike, pa še imamo spet v akcijo. Van, zemi jo, tule je levo, pa nujte lahko ideš, pa boš dol v garažo, popila sem pa, da te ne bo gre strelo. Kam grem, kam grem, kam grem. Iri z njima, tu je ta gor. Pa kol? Tu na garažu, dol v garaži se trije, na to rdečo bajco vidite. Kuma, gremo, gremo. Pritisni, pritisni! Ni nobenega. Out, trije so out. Out, out, out? Ja, Sančo boj parajte. Čekaj tam. Preleti. Oh, Kiki is on a rampage. Ja. Krime tudi, če bi slučajno krivijo. Hit! Odkot me je te zatrofil? Ko sta obedajo zemno? Tu je pa prišlo do mičkenega nesporazuma. Nasprotnika sem slišal v stavbi, zato sem vzel pištolo, sem preveril vse vogale in ko sem bil že parajt, da bom ustrelil čez okno, se on zadere hit. V bistvu mi je pol povedal, da je on z besedo hit meni mislil poveja, da me noče ustreliti in da sem že mrtel. Kaj si hit? Ti si hit! Ja se nič sem ustrelil, sem ti rekel, ti pa pohneš. Kaj? Cvikno sem, ker sem vijel, da si notri, pa sem cvikno. Sorry, sorry. Nisem mislil.
Konc. Nažalost se je igra že končala in čas je bil za kratek odmor. Zopet smo menjali strani in akcija. Aha. Lepa. Ti ne spomaga. Jaz sem se zahaklo. Kaj noti? Kaj not? Not? Hit, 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 hit! Hit, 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 hit! Evo ga. Aha, ravno je, ravno je. Ajde, idemo. Hit, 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 hit. Konec. Ludek, imija smo cela izmučena. Končali smo z airsoftom za danes. Zdaj pa lepo šibamo počasi domu. Lepo, knanjenima malima dvema otrokecama, Liamčko pa Lukaso, pa se malo pocartamo, malo levo desno, pa bomo pa videli, kak bo dan potekal, nekaj utrujena smo res, kot cote smo, ja. Kako je? 35 stopin, mi smo pa norili, pa laufali za celimi opremami gor. Hvala, da ste gledali današnji vlog, če si prišel do sem, obvezno lajkaj, komentiraj, ne pozabi se naročiti na naš kanal, taki videi enkrat na teden ali pa vsakih 14 dni, pa igramo z našimi malimi. Lukas, le. Uživajte, se vidimo kar kmalo v naslednjem vlogi. Čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald, it took me forever to find you, cause when it's all over,